V redu, vidite zdaj v bistvu to deljeno predstavitev. Ja. Redu. No, še enkrat lep pozdrav. Moje ime je Borut Mavrič, sem raziskovalec na morski biološki postaji in danes vam bom skupaj s kolegoma dr. Jano France in profesor dr. Lipejem predstavil nekaj o tujerodnih vrstah v slovenskem morju. Dejansko gre to za javno predstavitev projekta Spremljanje abundance in vrstne pestrosti tujerodnih vrst v slovenskem morju, ki poteka od marca leta 2018 v okviru financiranja v okviru Evropskega sklada za pomorstvo in ribištvo. Poleg nas predavateljev je tukaj sodelovala še cela kopica raziskovalcev, naših sodelavcev iz morske biološke postaje. Samo izvajanje naloge pa sta spremljala tudi dr. Branka Tavzes in gospa Melita Zgonc, prva iz Ministrstva za okolje in prostor in druga iz Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Sama predstavitev je organizirana tako, da bom jaz povedal nekaj osnov o samih tujerodnih vrstah, o tem, kako je bil zastavljen sam projekt, potem pa bosta moja kolega Janja in Lawrence predstavila vsebinski del oziroma rezultate, ki smo jih pridobili tekom izvajanja samega projekta. Pa če kar začnemo, najprej bi rad, da razjasnimo še enkrat, čeprav marsikdo od nas že ve, ampak kljub vsemu, da definiramo, kaj tujerodne vrste so. Kajti po svetu vsak dan se pojavijo neke nove najdbe, neke nove vrste. Tudi v slovenskem morju skoraj vsako leto v bistvu imamo nove najdbe, vendar vse te niso zgolj tujerodne vrste, ampak veliko krat gre za še neodkrite vrste, to se pravi vrste, ki se v našem okolju pojavljajo, vendar še niso bile odkrite. Ali zato, ker so tako redke, ali zato, ker se pojavljajo v takih specifičnih okoljih, po drugi strani tudi zato, ker z novimi tehnikami raziskovanja pač lahko to okolje, ki nam je zelo tuje, boljše raziskujemo. Po drugi strani pa nekatere vrste tudi prihajajo od drugod, to se pravi iz drugih koncev. Če gre to za sosednje vrste, vrste, ki se nahajajo v naši soseščini in potem širijo svoj areal, zvezno tudi v naše morje govorimo, da gre za vrste, ki širijo svoj areal. Tudi lahko govorimo o tropikalizaciji, kajti ena barijera, ki omejuje neko prostorski obseg neke vrste, je recimo temperatura. In z višanjem temperatur morja te barijere pade oziroma se primikajo v našem primeru bolj severne, je tudi potem v naša morja. Tretja kategorija novih najdb pa so dejansko tujerodne vrste. Pri tujerodnih vrstah pa za razliko od prejšnje skupine, ki zvezno širi svoje območje, prihaja do preskoka območja, kar je prikazano v tem diagramu tukaj, to se pravi iz nekega domorodnega območja, vrsta preskoči, se ne širi zvezno, ampak preskoči v neko novo območje. Ne? Pri čemer je vedno posrednik človek oziroma neka človeška dejavnost. Ne? Tukaj vidimo, kakšni so vektorji prenosa, ki jih te vrste izkoriščajo zato, da pridejo iz svojega domorodnega območja v neko drugo. Za Sredozemsko morje je recimo glavni je prekop, Sueški prekop med Rdečim morjem in Sredozemskim morjem, ki ga potem vrste izkoriščajo, da pridejo v večji meri iz Rdečega morja v Sredozemlje. Dogaja se pa tudi obratno, da nekatere vrste prehajajo iz Sredozemskega morja v Rdeče morje. Ne? Za samo Slovensko morje je eden najpomembnejših vektorjev ladijski promet, to se pravi gre za prenos oziroma vnos tujerodnih vrst preko balastnih vod in obrasti na ladijskem trupu. Lahko so to velika gospodarska plovila, pa tudi manjša turistična. Drugi vektor, ki bi ga rad omenil, so pa marikulture, pri katerih gre lahko za nenamerni vnos, da v bistvu organizmi pridejo v naše območje preko mladic školjk. Lahko pa so tudi namerni vnosi, kot se neka tujerodna vrsta vnaša zaradi boljše produktivnosti
z namenom gojenja, da bo, pač, da bo pridelek v marikulturah večji. Na tak način v drugo okolje prihaja veliko organizmov. Vendar zgolj en manjši del dejansko teh organizmov, ki pridejo, tudi dejansko preživi in se uveljavi v nekem okolju. To pa je zato, ker mora sam organizem, da se uveljavi v novem okolju, prejeti številne barijere. Prva, ki smo jo že omenili, je biogeografska prepreka. To se pravi, da iz donorskega območja preskoči v neko novo območje. To preide z to preskok te barijere, je mogoč, je mogoče z vektorji, ki smo jih že prej omenili v prejšnjem slajdu, in ko ta vrsta s tem vektorjem pride v novo okolje, temu rečemo introdukcija, ne? Vnos. Ko se enkrat pojavi v tem novem okolju, pa se pojavijo številne druge prepreke. Ena je fiziološka, to se pravi, gre za te neke nove abiotske dejavnike v okolju, katerim se more pač vrsta prilagoditi. Potem je recimo biotska prepreka, to so pač je združba, v kateri se oziroma drugi organizmi iz tega okolja, s katerimi je pač ta vrsta v kompeticiji. In tretja je demografska prepreka, to kar pomeni, da v bistvu neka vrsta, ko pride v neko okolje, mora priti v zadostni količini, v zadostnem številu, da se v tem okolju potem lahko začne razmnoževati. Ne? In ko te prepreke padejo, rečemo, da je vrsta naturalizirana, da je v tem okolju uveljavljena, to se pravi, v njem lahko preživi oziroma je preživela in se lahko tudi naprej razmnožuje. Enkrat, ko je vrsta naturalizirana, pa imamo dve opciji. Eno je, da so te populacije tujerodnih vrst bolj ali manj uravnotežene, tako številčno kot prostorsko. In govorimo o tej stabilizaciji, neki stabilni populaciji te vrste. Lahko pa v nekem trenutku vrsta se začne širiti. Vedno bolj se namnožuje, povečuje število posebkov neke vrste in se začne ta vrsta tudi po prostoru, po nekem območju širiti. Potem govorimo o fazi ekspanzije. Glede fazi ekspanzije je pomembno spremljati, ali potem vrsta ima nek vpliv na sam ekosistem, ali pa ima nek ekonomski vpliv. Kajti, če pride do tega, da ima vrsta ekološki ali ekonomski vpliv, govorimo o invazivnih vrstah. Vrste z vplivom, torej. To so tiste, ki so izmed cele kopice tujerodnih vrst, tiste, katerim posvečamo največjo pozornost. V okviru tega projekta, ki smo ga izvajali, ta projekt je zastavljen tako, da posveča pozornost vsem tem fazam. To se pravi in fazi introdukcije, kot tudi potem spremljanju, kaj se z vrsto dogaja. Ne? Ali je uveljavljena, ali se je samo pojavila pa zginila in ali ima kakršenkoli vpliv na okolje, v katerem se je naselila. Tukaj zdaj imamo nekako zemljevid območij, kjer je spremljanje tujerodnih vrst potekalo. Tale znak z ribico in trnkom označuje tri območja z marikulturo v Slovenskem morju, ki so območja možne introdukcije tujerodnih vrst. Potem so še območja, kjer je glavni vektor možnega vnosa tujerodnih vrst, ladijski promet, seveda gre za Luko Koper kot glavnega. Potem pa so tukaj še Marina Izola in pa Mandrač v Piranu. Poleg teh možnih območij vnosa tujerodnih vrst, pa smo spremljali tujerodne vrste tudi v območjih, ki so z vidika naselitve in pa uveljavljena tujerodnih vrst nekako najbolj primerne oziroma dopuščajo največ možnosti, da pač vrste, tujerodne vrste najdejo svojo nišo. Ne. To gre pa za izlivno območje rek, kot je tukaj Dragonja, Drnica, Badaševica in Rižana, ter v bistvu ta lagunarna območja, kot je recimo Škocjanski zatok in pa Stjuža. Na vseh teh območjih smo po predpisanih protokolih
izvajali spremljanje oziroma vzorčenje tujerodnih vrst, njihove popise. S temi metodami, ki so tukaj predstavljene, vzorčili smo tako plankton, fito- in zooplankton z planktonskimi mrežami. To vzorčenje se je izvajalo predvsem na območju Luke Koper in pa Škocjanskega zatoka, ki je samo Luko povezan preko enega kanala. No, glavnina pregledov in vzorčen pa je potekala na morskem dnu. Vzorčili smo obrast v tem priobalnem delu. Glavni fokus je bilo to mediolitoralno in infralitoralno območje, ki je tudi z vidika naselitve nekako najbolj primerno. Izvali smo hitre preglede oziroma popise ali same obale v morje, ne, kar je primerno za ta medio, zgornji infralitoralni pas ali pa tudi pod vodo, kjer smo upravili tudi foto in video dokumentacijo. Selektivno smo tudi vzorčili določen del obrasti, zato da smo potem organizme lahko kasneje lažje določili. V Škocjanskem zatoku smo recimo izvajali tudi načrtna kvantitativna vzorčenja, zato da smo ugotavljali, kaj se dogaja s populacijo ene tujerodne školjke, Arquatulus enhausii, ki se v samem Škocjanskem zatoku pojavlja. Poskusili pa smo tudi z nastavljanjem vrš za vzorčenje vagilnega epibentosa, predvsem, to se pravi organizmov, ki hodijo po morskem dnu, predvsem gre tle za rake deseteronožce. En pomemben segment pridobivanja podatkov, ki bi ga rad omenil, je tudi ljubiteljska znanost in pa samo mreženje, kar pomeni sodelovanje z drugimi inštitucijami in posamezniki, ki delujejo na morju. Tukaj so recimo pomemben segment sami ribiči, od katerih smo pridobivali in pridobivamo številne podatke, kajti oni so tisti, ki preživijo največ dni na morju in se srečujejo z številnimi organizmi, ki pač v našem morju živijo oziroma vanj zaidejo. Pa tudi v bistvu komunikacija z drugimi posamezniki, ki karkoli opazijo v samem morju. Recimo en tak primer je recimo modra gospica, ena tropska ribica, ki so opazili na ključni sprehajalci ob naši obali. Seveda na samem zunaj, na sami lokaciji vzorčenja oziroma popisovanja lahko opazimo zgolj ta večje organizme. Manjši organizmi so potem prenešeni in pa vzorci v laboratorij, kjer sledi v bistvu potem samo pregledovanje in iskanje manjših organizmov. Večji del v bistvu dejansko ugotovljenih organizmov je tistih manjših, ki jih moramo potem potrditi tudi v laboratoriju in potem pa tudi z mikroskopskimi pregledi. Pomembno pri samem delu je tudi dobro taksonomsko poznavanje, kajti to so vrste, ki so si mogoče lahko na prvi pogled tudi zelo podobne našim domorodnim vrstam. Po drugi strani pa potem, ko enkrat imamo podatke, je tle potrebno tudi dobro spremljati trenutno stanje oziroma uveljavljeno klasifikacijo, kajti pri nekaterih vrstah se njihov status še ne pozna prav dobro, govorimo v bistvu nekako o kriptogenih vrstah, a ne? Vrstah, katerih izvor oziroma območje domorodnosti ni natančno poznano. In tako da velikokrat v teh bazah prav zaradi novih spoznanj še zmeraj prihaja do sprememb, da ena vrsta postane tujerodna ali pa ni več tujerodna in tako naprej. A ne? Tako, to je z moje strani kot nek uvod vse. Zdaj pa bi besedo predal najprej kolegici dr. Jani France, da predstavi svoj del rezultatov, ki je bil pridobljen tekom te raziskave. Šlo? To so sami domorodni organizmi, ne?
Začni slišati. Halo, ja. Ja, in po moje še se ukvarja z nastavljanjem Okay. prezentacije. Tako, prej smo testirali pred samo predstavitvijo, pa je bilo vse v redu, zdaj počitno se nekaj komplicira. In še nič manj počakali. Kar počas. Se upravičujem, ampak ne morem priti notri, mislim, ja. Ne morem priti nazaj notri v prezentacijo. Ja, naša iskrena želja je bila, da se bomo videli v živo, da bi imeli to javno predstavitev v živo, ker je pa celih ta interakcija v živo precej drugačna. Čeprav po drugi strani pa to online srečanje omogočajo nekaterim drugim, ki so omejeni s časom ali pa pač se nahajajo v bližini lokacije, kjer javna predstavitev poteka, da se lahko priključijo, ne? Tako da vse ima svoje pluse in minuse. Borut, kaj pa, če greš do nje? Čaki, Janja? Dobro, dej, prosim te, ne morem, res ne vem, što je narediti, ker ne morem v notri v ta letel, ako prideš. Bom jaz čeral svojo? Ne, prosim, pridi, dej, mislim. Ok. Logično. Nisem, pa zdaj bo. Hvala. Zdaj pa bo, ne? Veroma, čakaj. Kje smo? Ja. Evo, zdaj me slišite verjetno, upam. Malo pauze. Se upravičujem, ampak nisem mogla priti nazaj, da bi si uredila mikrofon. Zdaj vidimo, kaj dela osebni stika, ne? Ja. Kaj močma. Dobar dan vsem, jaz sem Janja France in se na Morsko-Graški postaji ukvarjam z fitoplanktonom in vam bom predstavila fitoplanktonski del te naloge, tega projekta. Zakaj takoj na začetku? Seveda zato, ker se ukvarjamo z najbolj drobnimi organizmi in poleg tega so tudi pač na začetku prehranjevalnih verig. In predstavljajo neko osnovo, recimo, da osnovo, no. Bom samo ponovila, kar je povedal že Borut, fitoplankton smo vzorčili na dveh mestih in sicer v Luki Koper in v Škocjanskem zatoku. V Luki Koper smo imeli tri postaje, ker smo vzorčili in sicer v prvem in drugem luškem bazenu. Tukaj v prvem in drugem luškem bazenu in potem še pred Luko Koper med drugim in tretjim bazenom. V Škocjanskem zatoku pa smo vzorčili tukaj na severnem delu lagune, no, tu na zemljevidu Škocjanski zatok tukaj, ne, ob Kopru, v mestu. Tukaj pa se vidi, kje smo vzorčili, tukaj je kanal, ki prihaja v laguno z zapornicami in tukaj prihaja morska voda notri v laguno in v tem predelu, kjer je najbolj globoka voda, smo se kar najbolj potrudili, da smo lahko vzorčili tako fito kot zooplankton. Vzorčili smo s fitoplanktonsko mrežico, ki ima velikost oči 20 mikrometrov, se pravi vse, kar vsi delci v vodi, ki so večji od 20 mikrometrov, ostanejo v mrežici in potem v vzorcih, kar je manjše pač gre nazaj v vodo. Vzorčili smo z vertikalnimi in z horizontalnimi potegi mrežice,
To pomeni vertikalni, recimo v bazenih Luke Koper, od dna proti vrhu, proti gladini morske vode in horizontalni potegi fitoplanktonske mrežice, pa recimo kot tukaj v Škocjanskem zatoku, na določeni dolžini, tik pod gladino, v Škocjanskem zatoku ob veslanju in manevriranju, in tako da je bilo prav na določene trenutke prav zabavno. No. No, potem gre, vzorec je v laboratoriju fiksiran in se ga pripravi za pregled pod mikroskopom. Pregledovali smo pod invertnim mikroskopom in potem seveda, tako kot je Borut že povedal, primerjali vse te rezultate z bazami podatkov, tako z našimi kot z bazami podatkov tujerodnih vrst. Med vsemi najdenimi taksoni oziroma vrstami smo fitoplankton razvrstili v recimo štiri kategorije. Eno so tujerodne vrste, ki boste videli, da je to bila pri nas najmanjša kategorija, potem so kriptogene vrste, pri katerih ni znan izvor. Zanimive za nas so tudi domorodne škodljive vrste oziroma harmful algal bloom vrste. To so vrste fitoplanktona, ki lahko povzročajo različne škodljive posledice, tako za človeka kot za ekosistem. No, če smo vrsto prvič opazili, ni pa bila v nobeni, ne sodi pa v nobeno od teh kategorij, potem smo pač to tudi zabeležili kot prvič opaženo vrsto. V Luki Koper, kjer gre za morsko okolje, smo zabeležili vsega skupaj 258 taksonov različnih, med katerimi so prevladovali dinoflagelati, potem veliko je bilo tudi krmenastih alg oziroma diatomej in potem še nekaj, po nekaj predstavnikov iz ostalih skupin. Moram pa še enkrat povedati, da so to samo organizmi, ki so večji od 20 mikrometrov, se pravi vseh tistih, kar bi fitoplanktonov je zelo pomembna velikostna frakcija, tudi tista pod 20 mikrometrov, pač v taki raziskavi teh organizmov ne zajamemo. In so večinoma tudi težje določljivi. Prvič smo opazili v toku teh treh let raziskave, smo bili prvič opazili 15 vrst fitoplanktona in od teh smo jih štiri nekako določili kot kriptogene, se pravi, da je njihov izvor še nekako neznan. No, recimo, tukaj ni šlo samo za striktno morske vrste, recimo ta ledino flagelat, gimnodinjum fuscum je sladkovodna vrsta, kar v bistvu niti ne preseneča, ker tam, kjer je bila najdena, to je bilo v drugem bazenu, kjer je izliv reke Rižane in pač se mešajo tudi sladkovodne vrste. Na sliki recimo imamo eno vrsto, ki je nismo sicer opazili prvič, ampak smo jo določili kot kriptogeno, to je Azadinium caudatum var margalefi, ki je bila določena kot kriptogena tudi v prejšnji raziskavi, ko smo delali te popise vrst v lukah na celotnem Jadranu in smo jo zabeležili tudi kot kriptogeno tudi v nekaterih drugih lukah. Seveda so na tem seznamu tudi cianobakterije, večinoma gre za, nobene nismo določili do rodu, to je v teh vzorcih tudi včasih zelo težko, ker so vzorci zelo gosti oziroma je veliko materijala, veliko sedimenta pomešanega zraven in tako je včasih težko rokovati z njimi oziroma jih težko določati. Pri teh vrstah cianobakterij v rodovih je veliko različnih vrst in so lahko praviloma tudi tako sladkovodni kot morski ali pa brakični. Tako da smo jih potem uvrstili tukaj med prvič opažene in imeli smo petje tudi med kriptogene. No, potem so
posebna kategorija vrst, to so škodljive vrste fitoplanktona oziroma potencijalno škodljive vrste fitoplanktona, ki jih v Slovenskem morju spremljamo tudi v drugem programu, recimo z spremljanjem toksičnega fitoplanktona na školjčiščih. V tej skupini smo opredelili 25 vrst in med temi je bila ena tujerodna. To je tudi edina tujerodna vrsta, ki smo jo v toku raziskave opredelili kot tako. No, poleg diatomej, vrsti Zerodupse odoniča, ki so precej težavne za določevati pod mikroskopom, navadnim svetlobnim mikroskopom, smo določili veliko dinoflagelatov, ker so dinoflagelati tisti, ki tvorijo največjo skupino potencijalno toksičnih in toksičnih vrst. Med njimi recimo vrste iz rodu Alexandrium, ki so pomembne zaradi tega, ker določeni predstavniki tvorijo toksine, to so paralitični toksini in se preko školjk lahko ljudje zastrupijo. Pri nas teh toksinov v školjkah še niso odkrili, se pravi, bodi si niso vrste, ki izločajo toksine oziroma jih ni v tako velikih abundancah, da bi bili ti toksini zaznavni. Se pa aleksandrijumi redno pojavljajo na seznamih tujerodnih vrst, na različnih seznamih tujerodnih vrst, vendar se nekako lahko strinjamo z nekaterimi avtori, da je težko govoriti o tujerodnih vrstah, če so težko določljive oziroma če se jih ne da hitro in natančno določiti do vrste, potem tudi še posebej pri fitoplanktonu je to težko povedati za veliko natančnost, če je vrsta tujerodna ali ne, tako da mi tu nismo nobene vrste uvrstili kot tujerodne. Potem so tukaj vrste iz rodu Dinophysis, tukaj recimo na sliki Dinophysis caudata. No, vrste iz rodu Dinophysis, Palachroma in Porocentrum lima povzročajo diuretične zastrupitve s školjkami, proizvajajo toksine, ki povzročajo pri ljudeh prebavne težave, odriske, slabosti, bruhanja in to so tudi te edine zastrupitve, ki jih do sedaj lahko potrjujemo v slovenskih školjkah oziroma so bili tudi že v preteklosti zavedeni bolezni, ki pravzaprav simptomi, ki jih povzročajo in so skoraj vsako leto školjčišča oziroma prodajajo školjki z školjčišč zaprta zaradi teh vrst in njihovih toksinov. Tudi pri tej skupini smo določili tiste vrste, ki so običajne v Slovenskem morju in ni bilo nobene posebnosti. No, med cianobakterijami smo potem na seznam dali še dva rodova, med katerimi najdemo tudi vrste, ki so strupene. Ampak zastrupitve s cianobakterijskimi toksini so znane iz sladkovodnih območij, tako da tukaj so pa bile res te cianobakterije malo številčne s posameznimi recimo kolonijami in dvomimo, da bi lahko predstavljali kakšen problem oziroma težavo. No, to je Pseudoniche multistriata, to je edina tujerodna vrsta, ki smo jo med fitoplanktonom z določeno gotovostjo potrdili. Čeprav sodi v rod Pseudoniche, pri katerih so vrste težko določljive pod svetlobnim mikroskopom in se poslužujemo elektronske mikroskopije oziroma genetskih analiz za določanje vrst, je ta vrsta posebna, ker ima posebno obliko, tako sigmoidno in tvori take verige, ki imajo tako značilno valovito obliko in je edina vrsta iz tega rodu, v bistvu, ki se dal določiti pod svetlobnim mikroskopom.
In je zaradi tega tudi v evropskih bazah velja precejšen konsens, da gre za tujerodno vrsto, ker bi jo težko spregledali, če bi bila recimo domorodna, pa ker je domorodna v, ne vem, v prejšnjih obdobjih, ker te raziskave segajo 40-50 let nazaj in so določena območja evropskih morjih so dobro pregledana in stalno pod nadzorom in bi jo težko spregledal. Tako da je bila ta vrsta prvič opažena v Sloveniji, je bila novembra 2014, v Italiji pa so jo prvič opazili, v italijanski strani zaliva pa so jo prvič opazili leta 2005, pred tem pa v bistvu niti ne. Tako da smo jo tudi mi potem uvrstili kot tujerodno. Kot zanimivost naj povem še, da smo to vrsto opazili tudi v balastnih vodah, ki smo jih vzorčili iz ladijskih tankov, tako da in je bila še živa, tako da je tudi sposobna preživetja v ladijskih tankih. V Škocjanskem zatoku, ki je brakično okolje, je bila seveda število taksonov, ki smo jih določili, nižje, okoli 200. Ker gre za brakično območje, kjer najdemo tako sladkovodne kot morske vrste, je bilo tukaj več diatomej določenih, z večjim deležem bentoških vrst, potem spet sledijo dinoflagelati in ostale skupine z manjšim deležem določenih vrst. Prvič smo tukaj opazili, prvič smo tukaj opazili pet morskih vrst diatomej in dve sladkovodni. In po dve vrsti dinoflagelatov, zelenih alg in spet cianobakterij. Na sliki lahko vidimo enega dinoflagelata. Smo ga verjetno pregledali v prejšnjih letih, ker dejansko ni nihče vedel, da je to sploh nek da sploh spadil v to skupino in tako po naključju, ker je bilo v prejšnjem letu ga je bilo te vrste kar precej in po naključju smo pač ugotovili, da je to vrsta, ki spada v skupino dinoflagelatov, to je Scaphodinium mirabile. Precej zanimiva vrsta z tudi eno tako obliko, ki je bo bolj pripisal kakšnim črvom ali kaj takega. Tak, v prihitrem pregledu. No, potem je tudi vrsta Peridinium quadridentatum, za katero v določenih območjih pravi, da se lahko zelo namnoži, tako da tudi tvori ta cvetenje oziroma se voda lahko tudi obarva. Pri nas smo jo opazili prvič. Kakor tudi spet določene vrste oziroma rodove cianobakterij in nekatere zelene alge. Škodljive vrste fitoplanktona so bile zelo podobne, bilo jih nekaj manj kot v Luki Koper, zelo podobne. Se pravi, nekatere vrste iz rodu Alexandrium, Dinopisis, in pa cianobakterije. Na sliki so nekateri značilni predstavniki, ki so redni v morskih vzorcih, tudi v slovenskem morju in v nizkih abundancah in ne povzročajo težav. Tu so še nekaj fotografij vrst, ki smo jih opazili prvič. Tale, recimo na sredi je ena diatomeja, sladkovodna, zelo zanimive oblike, medtem pa, ko sta levo in desno, dinoflagelat in diatomeja morski vrsti, vendar prvič opaženi prav znotraj te raziskave.
Čeprav pri fitoplanktonu obstaja velika, velika negotovost glede določitve izvora vrst, glede določitve tujerodnosti oziroma domorodnosti, je vseeno, so te raziskave vseeno pomembne, ker imajo lahko tudi druge, iz njih potegnemo druge dobrobiti, recimo za odkrivanje novih vrst, ki bi bile lahko potencialno škodljive. Primeri recimo te pseudoličje multistriate, ki smo prvič odkrili prav v Luki Koper. Nekaj let je bila ta vrsta kar vsako jesen in vsako zimo najdena v vseh vzorcih, tudi morskih vzorcih. Sicer ni nikoli prevladovala v nekih zmernih abundancah, ampak v zadnjih dveh letih je pa nismo več opažali. Tako da neke velike populacije tukaj nima, ima pa svoj potencial. Tudi kolega je vzgojil kulturo in na kulturi določil, pač, da lahko proizvajajo domovično pustino, to je strup, ki povzroča amnezične zastrupitve s školjkami. To so kar hude zastrupitve, po svetu je tega kar dosti. V skrajnih primerih tudi za smrtni primeri. Čau. Potem so tudi, recimo, v takih vzorcih se lahko odkrijejo tudi bentoške vrste, ker gre za kvalitativno določanje, veliko vode se zajame z mrežico in se lahko tudi veliko različnih vrst ugotovi. V prejšnjih, v raziskavi, ki je zajemala Luko Koper, smo tudi tako odkrili vrsto Ostreopsis sovata, ki je bila tudi v tisti raziskavi vrednotena kot tujerodna vrsta, vendar je tokrat v teh vzorcih nismo odkrili. Se pa pojavlja tudi v medijih zadnje leta, ker povzroča ene take simptome, v bistvu, ker njihovi strupi prihajajo v aerosole in se ljudje, ki preživljajo čas na plaži ali ob sprehodih na morje, se v bistvu zastrupijo in imajo lahko različne težave, alergijske reakcije, dušenje in tako dalje. To je bilo recimo na italijanski strani, pa tudi na hrvaški. V prejšnjih letih je bilo precej tega. Se pravi, da imajo te vrstne raziskave precejšen pomen tako za ribištvo, za predvsem pri marikulturah, pa tudi za turizem. V delavnici, ki smo jo imeli v okviru morske strategije njenega deskriptorja za tujerodne vrste, smo se ukvarjali tudi z vprašanjem fitoplanktona pri določitvi stanja, pri določitvi dobrega stanja morskega okolja. In smo na koncu pač si bili edini, da se fitoplankton ne upošteva pri vrednotenju stanja. Vsekakor je pa pomembno, da se poročajo, če so nova odkritja in če bi bila lahko kakšna vrsta vrednotena kot tujerodna. Strinjali smo se tudi, da so potrebne nove raziskave, ki bodo zmanjšale negotovosti glede izvora teh vrst in se je nekako izpostavila tudi ekspertna skupina. To bi bilo vse z moje strani, tako da jaz zdaj predajam besedo naprej. Hvala, Janja, za tvoj del predstavitve. Zdaj pa, Lorenc, vabim tebe, da deliš svoj zaslon. Evo, super. Samo če še klikneš na predstavitev. Odlično.
Dobro dan še z moje strani. Torej, jaz upam, da vidite celo predstavitev, ne samo delno. In jaz bom pač v okviru tega časa, ki mi je ostal, predstavil stvari, ki so povezane z celovitim pregledom tujerodnih vrst, ki so v našem morju bile opažene v okviru tega projekta. Bi se pa rad predvsem osredotočil na tiste probleme, ki so gotovo najbolj pereči oziroma so najbolj zaskrbljujoči v drugih državah in drugih okoljih Jadrana, tako da bi največ energije posvetil tem zadevam. V okviru projekta je bilo torej, opaženih oziroma ugotovljenih 56 vrst. Torej, letošnji podatki še niso dokončani, jih moramo še preveriti, ampak smo pač imamo še dodatne 4 vrste. Torej, vseh vrst je okoli 56, ta številka ni dokončna. Ta trend raste tako kot drugod v Mediteranu in ta trend je seveda povezan z predvsem dejanskim trendom kolonizacije tujerodnih vrst v Mediteranu. To pomeni, da se to nanaša na vse vidike, na vse vektorje vnosa od marikulture do pomorskega prometa, vključno z balastnimi vodami, balastnim sedimentom, obrastjo, akvaristika in vsi ti pač dejavniki, o katerem bomo še kasneje govorili. Ampak je pa treba povedati, da seveda se poleg tega dejanskega trenda, ki ga seveda zaznavamo, kot tudi mi, kot vsi ostali v Mediteranu, opažamo, da prihaja tudi do velikih spoznanj, novih odkritij, tudi zaradi tega, ker pač vlagamo veliko večji raziskovalni napor. To pomeni, da spremljamo tudi tista okolja, ki so bila doslej spregledana ali pa manj pogosto vzorčevana, kot so recimo obrežna okolja, lagunska okolja, hipersalina okolja, zelo pustošna okolja in tako naprej in tako naprej. Potem seveda je en del tega doprinosa tujerodnih vrst tudi v Slovenskem morju, čeprav prej sem pozabil povedati, da ima Slovenija še vedno najmanj primerjavi z ostalimi državami v Mediteranu, to pa in ta trend je pri nam, bom rekel, nekoliko milejši kot drugod. Seveda je tukaj še en faktor, to je ta nova tehnika označevanja, ker pač uporabljamo vse te danosti, ki so prišle v zadnjih desetletjih na plan, od podvodnih nedestruktivnih tehnik do različnih poskusov vzorčenja obrasti na različne načine, do različnih uporab, različnih mrež, kot so dredže, kot so planktonske mreže, kot so posebne mreže za strganje pridnevne vegetacije in tako naprej in tako naprej. In seveda, ne nazadnje, je tukaj še en problem, ki mu rečemo LEK. LEK pomeni po angleško Local Ecological Knowledge. Mi temu rečemo ljubiteljska znanost, sicer pa ljubiteljska znanost je bolj znana v tujini pod izrazom citizen science. No, ampak tukaj je pomemben ta LEK, to pomeni Local Ecological Knowledge, ki se nanaša na to, da so pač ribiči, tisti, ki se ukvarjajo z marikulturo, tisti, ki so z morjem v stiku vsak dan, tudi dobri zakladi informacij za tujerodne vrste. Še nekaj bi rad povedal, preden nadaljujem. Ko govorimo o tujerodnih vrstah, seveda se to nanaša na te kriterije, ki jih je Borut prej omenil, vendar bom jaz v okviru tega predavanja poskušal opozoriti še na druge vrste, ki niso tujerodne, ki pa so ravno tako problematične, tako kot je Janja prej povedala o škodljivih vrstah, ne, tudi niso tujerodne, ampak je prav, da ko te stvari vzorčimo in ko vidimo posledice na okolju, da pač ne smemo spregledati tudi drugih aspektov, ki so zelo podobni tem, ki se nanašajo na tujerodne vrste. No, torej ta trend kakorkoli že narašča zaradi teh razlogov, glavno zaradi tega dejanskega trenda, ampak tudi zaradi drugih, bom rekel, danosti, ki smo jim namenili veliko energije v zadnjih letih na nivoju projekta. Torej, kakšne vrste so v našem morju najbolj pogoste? Tukaj vidimo torej, opredelitev na podlagi torej, različnih tipov tujerodnih vrst, namreč imamo več tipov tujerodnih vrst. Tukaj navajam 4, torej, nekatere so kriptogene, to so te označene z svetlo modro, teh je kar nekaj, to pomeni, da se število ravno zaradi tega statusa kriptogenih vrst, ki se zelo spreminjajo v letih, namreč prihajajo na dan nova spoznanja, še posebej z genetskimi tehnikami in se vsako leto pač neko število vrst ovrednoti kot kriptogene, druge se pa spet recimo opredeli kot domorodne. Zadnji primer, ki se je zgodil, je recimo živi sveder, za katerega to je v bistvu školjka, ena največjih školjk v našem morju, ki povzroča težave na lesu,
je ksilofagna, to pomeni, da se hrani z lesom. No, najnovejše študije kažejo, da ta vrsta ni tujerodna kriptogena vrsta, ampak je v bistvu domorodna vrsta. In šlo je pač za napačno opredelitev nekega vira v hrvaškem jeziku, ki so ga pač tujci napačno pač prevedli, pojmovali in tako naprej. Skratka, prihaja do sprememb. Druge vrste so recimo, ki so pomembne, so te, ki so že ustaljene. Torej, ustaljene vrste so zelo pomembne, kajti te vrste so že del naše faune in flore, naše biodiverzitete, so v tem okolju že našli svojo nišo in v veliki večini primerov, seveda za vse te, ko zdaj tukaj označujem z to rdečo barvo, je, da gre za vrste, ki nimajo nobenega vpliva na okolje, oziroma nimajo škodljivega vpliva v smislu ekoloških in ekonomskih posledic. Je pa nekaj takih vrst, ki so označene zeleno, to so invazivne vrste in jih bomo tudi v nadaljevanju nekoliko bolj obravnaval proti koncu tega predavanja, tako da tudi tukaj imamo en tak problem s temi vrstami, kajti tukaj se vidi tisti dejanski vpliv na okolje. Je pa tako, da je ta delež nekje povsod po svetu približno okoli 10%, pa nekod manj, pa nekoliko več, ampak tam nekje po 10%. Čeprav, kot boste videli kasneje, je pač ta definicija tujerodnih vrst, ki so invazivne, nekoliko moteča ali pa nerodna in dosti krat tudi morda, bom rekel, taka, ki pač išče informacije, torej išče pozornost novinarjev in tako naprej, oziroma pač na nek način poskuša marsikateri raziskovalci določene stvari poudarjati, zato da potem morda lažje pridejo do projektov ali pa poudarijo pomen raziskav nekaterih vrst, za katere pa v bistvu se je izkazalo, da dejansko nimajo take vloge, kot so pač domnevani, da jo imajo. No, recimo, če pogledamo druge vrste, z drugih vidikov vidimo, da glavni dejavnik je pomorski promet. Pomorski promet ima seveda več vektorjev vnosa, to je lahko recimo, to so lahko balastni tanki, torej balastne vode, lahko so to balastni sedimenti v teh balastnih tankih, lahko gre za obrast na plovilih, lahko gre tudi za torej posebne kamre, balastne kamre, iz katerih črpajo vodo v balastne tanke in tako naprej. Imamo pa tudi primere drifta, torej nekatere vrste sledijo plovilom, tako kot morski psi včasih v filmih, ne, tako tudi nekatere vrste sledijo in se pojavljajo potem v novih okoljih, ker sledijo. Pa ne samo plovilom, ampak tudi raznim kosmom vegetacije ali pa naplavljenim hlodom in tako naprej. In potem na ta način dobimo tudi nekatere vrste, ki so tujerodne v našem okolju. Če gledamo iz taksonomskega vidika, pa vidimo, ne, da je glavna skupina, ki je najpomembnejša, torej so polži in školjke, torej mehkužci, tako za njim sledijo tudi raki. V zadnjem času pa prihajamo do novih spoznanj, recimo tudi na področju recimo mahovnjako, ker pač imamo nove strokovnjake na tem področju in ta večji raziskovalni napor v tej smeri kaže tudi, da imamo več vrst. Skratka, večja raziskovalna vnema, večja raziskovalna intenziteta tudi prinese več vrst. Torej, zdaj si poglejmo te vektorje vnosa, pet jih je takih glavnih, torej govorim za seveda Slovenijo, ponekod jih je še več, mi imamo vseh teh primerov, ki so znani, ampak teh pet bi rad nekako navedel. Eden od glavnih danes, ki je zelo pereča, akvaristika, v Slovenskem morju sicer nimamo teh težav kot drugod, ampak akvaristika je hud problem in se seveda širijo vrste po svetu, tudi zaradi tega, ker prihaja do namernega izpusta torej akvarijskih rib v morje. Po drugi strani pa je tudi veliko transporta, pri katerem prihaja tudi do raznih nesreč, se potem zgodi, da pridejo v morje tudi taki organizmi, ki niso seveda domorodni. Seveda govorim o morskih organizmih, morskih akvarijskih organizmih in en tak primer se je doletel tudi v Sloveniji, to je modra gospica, tipična vrsta indo-pacifične ribe, zelo pogosta v tem okolju, zelo agresivna v takem okolju, spada med ribe koralnice in torej avgusta leta 2013, oziroma julija 2013 naj bi nekdo namerno izpustil tri take ribe v morje. Moram povedati, da je to ena izmed desetih najbolj prodajenih rib na svetu, ker se tiče morskih rib, da je ta riba, da ima veliko parazitov, veliko torej zajedalcev, ki so problematični, da ima veliko bolezni, s katerimi lahko okuži razne druge ribe. In je že sama po sebi zelo agresivna, teritorijalna, poskuša vzpostaviti teritorij, kamorkoli jo damo v okolje.
Tako da je pač bil problem. No in takrat smo pač poskušali te ribe poloviti in eno od njih smo uspeli. In to je bil tak prvi primer tuje rodne vrste, ki bi lahko povzročila probleme v okolju. No, izkazalo se, da je njena letalna temperatura že pri nekje 13 stopinjah in da se neha hraniti že tam nekje pri 19. To pomeni, da bi v zimskem času v Tržaškem zalivu verjetno poginila, ker so naše temperature torej med 6 in 10. Bi pa to lahko bil problem v Južnjem Adranu, kjer je pač najnižja zimska temperatura okoli 15. To pomeni, da bi lahko preživela in bi lahko povzročila težave. Skratka, te zadeve niso tako, bom rekel, nedolžne. Pričemer moram še to povedati, da imamo danes v Mediteranu več kot 10 predstavnikov iz te skupine koralnic. To so ribe iz rodov Abudevduf in Hriziptera. Ne? In to so v bistvu naši sorodniki, to so sorodniki našega črnika. No in te ribe seveda so se v drugih okoljih, recimo Malte, torej Palearov, že uveljavili. Naslednji problem je pomorski promet, imamo pa veliko takih organizmov, med katerimi so tudi nekateri, ki jih dobro poznate, recimo to je rodna vrsta rebrače, Neopsis lidi, ki je že ustaljena v našem morju, vsako leto jo seveda zdaj v zadnjih nekaj letih videmo, začne se ta cikl ponavadi okoli začetka julija in potem traja vse do novembra, decembra, včasih opazi tudi kakšne pred julijem. Se pa pojavlja takrat v velikem številu osebkov, torej julija je to število enormno. Ne. Potem imamo tudi nekatere primere, ki so bili najdeni v Luki Koper, tudi ena taka vrsta enega ceponožca, ki se pojavlja povsod, se širi. Drugače imamo pa take primere, recimo kot so razne vrste školjk, rekel sem že prej, da so mehkužci najbolj taki, torej najbolj številčni rodni organizmi. In tukaj vidimo tipične take primere, recimo vrste iz rodov Anadara, Transversa Cangrejimensis, pa recimo Faraonka, pa recimo vrsta, ki je invazivna. No, tudi tukaj bomo še nekaj rekli tem o njeni realni invazivnosti. To vrsto imamo v Škocjanskem zatoku. Ko je prišla, je imela populacije torej velikosti nekaj tisoč do še, torej nekaj tisoč na kvadratni meter, kar so izjemne velikosti, vendar to samo prvo leto, danes je prisotno v bistveno manjših gostotah in to se je izkazalo tudi drugod ob zahodnji obali Adrana v italijanskih lagunah. Skratka, na začetku je hud problem, zasede vse niše, pojavi se v velikem številu osebkov, potem pa se to nekako normalizira. Pa morda še ena alga, Codium fragile, ki je bila najdena v Mediteranu, na različnih koncih Slovenije, torej govorim slovenske obale seveda, in je tudi še danes prisotna v našem morju, se nekako ustalila, čeprav nikjer ni pogosta, pojavlja se pa v omejenem pasu bivoličnega pasu, torej spet neko ena vrsta, ki je našla nišo tam, kjer seveda je okolje zelo skrajnostno. Tretji dejavnik je seveda marikultura. Marikultura je zelo pomemben dejavnik, vnašamo predvsem vrste, ki so tarčne, torej ki si želimo gojiti. In te gojimo v nekih hermetičnih, oziroma domnevno hermetičnih okoljih. To so recimo gojili japonsko kozico v Sečoveljskih solinah, vendar je prišlo do tega, da je zbežala in so potem našli dosti krat v prosti naravi v Sečoveljskih solinah to kozico. Ena taka vrsta, ki se uveljavlja in je posod prisotna od debelega rtiča pa vse do Sečoveljskih solin je japonska ostriga, najdemo jo v zelo restriktivnem pasu med nič in enim metrom globine, to pomeni v bivoličnem pasu spet vrsta, ki je našla neko skrajnostno okolje, da lahko pač tam preživi. In pač nekatere vrste alg, torej Asparagopsis, ki je tudi ena taka pogosta vrsta, pa bolj masonja, in seveda dve vrsti, ki sta recimo vezani ožje na marikulturo, recimo pač policer hedžbeticon, goli polš, ki se pojavlja v različnih koncih na vseh marikulturah, v Škocjanskem zatoku, v Strunjanski stjuži in ena vrsta, ki bom kasneje posvetil malo več pozornosti, ker je dejansko tista vrsta, ki bi jo morali v našem morju še posebej spremljati, bolj kot katerokoli drugo. Četrta kategorija so medcelinski prekopi. Tukaj ločimo predvsem tiste, ki so prišli skozi Sueški prekop in jih poznamo pod imenom Lisečke selivke. Po načrtovalcu torej, Sueškega prekopa
Fernando Maria de Lesepsu, ki je med leta 1865 in 1869 nadzoroval gradnjo Suškega prekopa. No in takrat je začelo pač prihajati iz Rdečega morja v Mediteran kar nekaj turodnih organizmov. Prvi se je pojavil že leta 1898, torej v bistvu malo manj kot 30 let po tistemu, kar so odprli Suški prekop. Danes je ta trend zelo velik in danes je več kot 1000 organizmov že bilo potrjenih, ki so torej, indopacifiškega izvora, oziroma prihajajo iz Rdečega morja v Mediteran. No, med našimi, v našem okolju tega zelo malo, bile so najdene nekatere ribe, je pa ena vrsta kosmati morski ježek, ki pa je v našem morju prisotna, redno se pojavlja, vendar samo to najdemo predvsem v času od septembra do decembra, redkeje v drugih teh okoljih, oziroma pač in časovnih obdobjih, vendar je se redno pojavila, čisto vsako leto na to vrsto naletimo in včasih je število teh vrst tudi zelo veliko. No, mimo grede, kosmati morski zajček je eden najbolj pomembnih derivatov bursetelanina, ki je zelo učinkovito zdravilo proti HIV-u, torej proti virusu AIDS-a. No in zelo perspektivne študije delajo na tem področju. Ampak druge vrste so pa razne vrste rib in vse te ribe, ki so se pojavljene kot lesepske selivke v Slovenskem morju in Tržaškem zalivu, so se pojavljene enkrat ali enkrat in nikoli več. To velja za morskega kunca, zelo nevarno rastlinojedo ribo, ki je povzročila velike težave, velike tegobe posod v vzhodnem Mediteranu. V Jadranu se tudi pojavila, vendar ni ne v takem številu. V Egiptu, Izraelu, Siriji, Libiji se pa je pa ta vrsta v bistvu ena glavnih vrst v lovu. Po drugi strani seveda to vrsto tudi gojijo, ker je užitna. In je to en tak problem, torej kaj narediti z vrsto, ki ima neko korist za ribiče, po drugi strani pa uničuje morske travnike, tako da te isti ribiči, ki so od teh morskih travnikov odvisni, ker se pač tam recimo mlade ribe, mlade, še posebej recimo različne skupine šparov se tam recimo preobrazijo iz manjših mladicov večje primerke, ki so potem sposobni recimo pač zapustiti to travnato okolje. Na nek način seveda ta vrsta uničuje travnike in tudi zmanjšuje populacije drugih rib. Tako da mi k tem k sreči tega še nimamo, torej samo nekaj pojavov, to so enkratni pojavi in nikoli več, razen kosmatega morskega zajčka, ki pa je redna vrsta. No, morda se bodo vprašal, zakaj ne omenjam torej, gibraltarske ožine. Gibraltarska ožina, seveda, če pride nekdo skozi gibraltarsko ožino in če je to v, bom rekel, v vzhodnem Atlantiku, ta vrsta ni teorodna, kajti ko je prišlo pred 6 milijoni let do opustošenja Mediterana zaradi zaprtja Gibraltarja, ne, torej nastavi Gibraltarski most, povezala se je afriška celina z evropsko, takrat je prišlo do izsuševanja in je velika večina vseh organizmov, ki so bili mediteranski, je izginila, le manjši del je ostal, tako da v bistvu vsa mediteranska fauna je bolj ali manj torej sredozemskega izvora in če hočemo recimo presoditi ali neka vrsta teorodna, mora prihajati po pravilu iz južnih predelov Atlantika ali pa severnih ali pa seveda iz zahodnega Atlantika, to pomeni Karibsko morje in tako naprej. Ampak o tem ne bomo danes preveč razpravljali. Potem še drugi faktori, rekel sem, da so še druge variante, recimo ena varianta so slepi potniki, en takih slepih potnikov je recimo ta želvo štopar, rakovica, ki jo najdemo pod Karapaksom. Nekateri žel, kolegi, ki se s tem ukvarjajo, so že potrili večkrat tudi v Piranu. Te vrste seveda so doma okoli Sargaškega morja in že Kolumb jih je takrat prvič opazoval in seveda, ker je pač mislil, ker je našel rakovico, mislil, da je blizu kopnega, da bo pač prej odkril Ameriko, pa se je skazalo, da seveda lahko živijo v okolju Sargaškega morja, ker pač čakajo, v bistvu štopajo želve, s katerimi se pač pol premikajo in imajo pač tudi varen prostor. To so kmerani slepi potniki, no nekaj takih potnikov je bilo tudi v našem morju, ne sicer z procesom bioinvazije, oziroma terodnih vrst, ampak so slepi potniki bolj posledica enega drugega pojava, katerega bomo imeli kasneje, tropikalizacije, tako da s tropikalizacijo se lahko širi do take vrste, ki so povezane z
z štopanjem, no, recimo podobno kot ti slepi potniki. No, tem vrstam pravimo, obstaja izraz, ker prihajajo preko Herkulovih stebrov, kot rečemo Gibraltarju v starih časih, zato pravijo tem vrstam tudi Herkulove vrste. No, ena takih je tudi seveda napihovalka, ki je bila najdena v Slovenskem morju leta 2012, ki se je širila, ampak to ni proces, to ni proces invazije, ampak poudarjam, to ni teorodna vrsta, ampak je vrsta povezana z tropikalizacijo. Je pa teorodna vrsta gambuzija, torej Mussolini je med, oziroma pač med, oziroma po drugi svetovni vojni, tam nekaj leta 1927, poskušal reševati probleme z komarji, in so potem Italijani posod, kamorkoli so že prišli, začeli naseljevati v vodna telesa ribico gambuzijo, da bi se rešili problemu s komarji. Izkazalo se, da riba gambuzija ni ravno preveč ješča teh, oziroma pač ni izključen plenilec samo ličin komarjev, tako da komarjev niso rešili s to tegobo, so pa začeli nastajati problemi z eno vrsto, ki je zelo ogrožena, to je solinarka. Solinarka je ogrožena predvsem zaradi tega, ker živi v okoljih, ki so ogrožena. Sicer se pojavlja v teh okoljih v velikem številu. No in v okoljih, ki so nekoliko bolj slana, vendar še vedno hiposalina, to pomeni, da slanost ne presega recimo 40 enot slanosti, potem v takem okolju so solinarke dejansko podvržene hudi kompeticiji z gambuzijo. Če pa je okolje zelo slano, torej nad 60 slanosti, pa seveda prevladajo solinarke. Tako da problem je v tem, da je vrsta, ki je zelo ogrožena, podvržena kompeticiji z tujerodno gambuzijo. Toliko o tipih, kako so te vrste prišle v naše morje, kako se širijo, ampak zdaj moramo še nekaj drugega nekako spoznati, in sicer, da niso vsa okolja v Slovenskem morju primerna za naseljevanje. Torej, ne pojavlja se kolonizacija posod, ampak se je pojavila samo v določenih predeljih. Izkazalo se, da so nekatere okolja glede tega bolj dovzetna in takim okoljem pravimo, da so to recipientska okolja. Ta okolja so ponavadi povezana z raznimi marikulturnimi objekti, lahko gre za torej obrast na privezih čolnov in plovil, lahko gre za torej školjčišča, marine, soline, kanale, lagune in tako naprej. Torej, ta okolja so bistveno bolj dovzetna kot recimo okolja, ki so skalnata ali pa okolja, ki so protovodna. Tudi sedimentna okolja v obali so včasih, torej so redko kdaj naseljene s takimi organizmi. V teh okoljih seveda najdemo veliko večino teorodnih organizmov, kot so recimo predvsem polži gološkrgari, tukaj vidite pač štiri take, Plutona perka, Okenia zoobotrium, Policera lemertoni, Tecacera penigera. Ta je še vedno omenjen samo na Izolsko marino in mislim, da že drugo ali tretje leto. Recimo ena vrsta posranice Caprera scaura, ki je tipičen epibiont, to pomeni živi v obrasti drugih tujerodnih organizmov in se z njimi tudi širi. To pa Rapana venosa, taka velika vrsta polža, ki se v našem morju že uveljavil, ni pogost, redko se pojavlja, ribiči ga tu pa tam dobijo, vendar je se pojavilo v celotnem severnem Jadranu in vsaj v zahodnem delu, torej v italijanskih vodah, je povzročal kar nekaj težav domači fauni, predvsem pa se hrani z tujerodno fauno. Recimo je plenilec svojih kolegov, ki so prišli na isti način v to okolje severno-jadranskih lagun. Sedaj mi te stvari torej popisujemo že kar nekaj časa, že vsaj torej 6 let. In tudi v okviru tega projekta smo izdelali potem en tak dober sistem spremljanja teh vrst. Tukaj imamo zemljevid, zasnovan na UTM skali, Universal Transverse Mercator, kjer ima stranica 2 km, torej 2x2 km veliki kvadrati. In v teh kvadratih seveda smo potem popisali vse vrste tujerodnih organizmov. In tukaj vidite, da so nekateri kvadrati bolj, bom rekel, zasedeni z večjim številom tujerodnih vrst, drugi imajo manjše število tujerodnih vrst. In če nekoliko pogledamo torej te kvadrate, vidimo, da so prav vsi tisti, ki imajo veliko število vrst ob obali, da se ti nanašajo na razna mokrišča, kot so Škocijanski zatok, Bonifika, Srbijanska stivža in seveda Sečoveljske soline.
da so še druga okolja, ki so pač vedno povezana z nekimi mesti, torej Portorož, Sečovlje, Portorož, Piran, Izola, ne, Koper in tako naprej. Skratka, nekatera okolja so bolj dovzetna in ta okolja so seveda obrežna mokrišča, marikulturni objekti in seveda pristanišča in mandrači, tudi seveda vključeno z Luko Koper. Kako opredelimo, ko imamo recimo neko skupino, recimo da vzamemo skupino mehkužcev, pa poskušamo opredeliti to rodne vrste. Najprej jih opredelimo na nivoju, za kakšne to rodne vrste gre. Ne. Če govorimo o torej, samo mehkužci, torej polžjih in školjkah, vidimo, da je pač manjši del kot po pravilu invazivnih, da veliko je takih, ki so se že uveljavili, nekaj je slučajnih, torej enkrat, dvakrat in nikoli več, in nekaj je torej, takih, za katere pač ne vemo, kakšen je njihov izvor, to pomeni, da ne vemo, ali so prišli v naše okolje kot tujerodne vrste, ali so pa iz našega okolja šle kot tujerodne vrste v druga okolja. Z taksonomskega vidika seveda so to predvsem, tukaj vidimo, velika večina je polžev za škrgarjev, kar je zelo zanimljivo. Ne? Več je polžev za škrgarjev kot ostalih polžev in kot recimo školjk. Potem, če gledamo, v kakšnih habitacij se pojavlja, vidimo, da se pojavlja predvsem na sedimentnem dnu, na sekundarnem trdnem dnu in na trdnem dnu. Zelo pogosti so tudi v lagunah in seveda kot obrast. Skratka, trdno dno, kot sem že prej povedal, ali pa recimo sekundarno trdno dno, sta glede tega manj pomembna. Kaj pomeni sekundarno trdno dno? Namreč v našem okolju imamo izven obale tudi nekaj takih osamelcev, ki so zelo pomembni in zato ste že slišali, da imamo v bistvu tudi nekakšne adekvate, oziroma pač neke koralne grebene, ki so sicer manjši, bistveno manjši razsežnosti kot v tropih ali pa v južnem Jadranu, ampak kljub vsemu so to koralni grebeni. Če gledamo iz vidika obrežnih mokrišč, seveda vidimo, ne, da so pač tukaj vsa okolja podvržena temu, tako Koprska bonifika, Laguna Stivža, Škocjanski zatok in Sečovske soline, vseh najdemo, ne, ponavadi tudi iste vrste. Če gledamo na nivo vektorjev odnosa, vidimo, da je teh vektorjev odnosa zelo veliko. Glavni vektor je seveda pomorski promet, v manjši meri marikultura, delež je tudi povezan z obrastnimi vodami, to pomeni pomorski promet kot obrast in torej, balastne vode sta skupaj glavna dejavnika. In potem v manjši meri druge vrste, recimo. Pri nekaterih je tudi vektor še povsem neznan ali pa ima več vektor, torej lahko ima vektor recimo marikulturo skupaj s pomorskim prometom, v bistvu se ne ve, kateri je pač glavni. Globinska razširjenost, to je zelo pomemben podatek, namreč vidimo, da velika večina je mediolitoralnih, to pomeni v bivočnem pasu od nič do enega metra globine ali pa še boljše, od pol metra globine do enega metra globine, kar je zelo zanimivo in kar pomeni, da seveda se tujerodne vrste lahko znajdejo v novem okolju samo tam, kjer so niše dokaj proste ali pa so okoljske razmere zelo, zelo skrajnostne. In seveda bivolični pas je glede tega gotovo takšen. Manj v infralitoralu, ne, in nekaj v cirkalitoralu, torej v globlih pasovih. Če gledamo na nivoju biocenoz so tudi pomembni, to so življenjske skupnosti in seveda z tega vidika je ena skupnost daleč najpomembnejša, to je euritermna in eurihalina biocenoza, to je več kot 60%, pa še več, dve tretjini je seveda povezano z lagunami in z estuarji, veliko manj z drugimi biocenozami, to so morski travniki, zelo malo z fotofilnimi algami, ki je značilno za trdno okolje, kajti v takem okolju, kjer je veliko število vrst, ki so zastopane v majhnem število osebkov, seveda v takem okolju tujerodne vrste težko najde svojo nišo zase, da bi nekako premagali domorodne organizme in se nekako uveljavili. No in če pogledamo še pristanišče marine, tukaj vidimo, da seveda imamo več takih okolij. Tukaj je glavni Strunjanska stivža. Strunjanska stivža ima zelo blizu soline Strunjanske in tudi Strunjansko, torej ima to laguno, torej stivža gre za novo nastalo ribiško pristanišče, ki je seveda po številu vrst daleč najbolj zastopano, nekoliko manj Izola, drugače ostala okolja ima nekoliko manj teh organizmov. Pa ne, da bi tukaj lahko trdili, da smo manj označevali smo gotovo dovolj, ampak nekatere danosti so tukaj boljše kot drugot. No, torej, kako se pa širijo v pristaniščih? Glavni faktor širjenja sta dva tujerodna organizma, to sta dva tujerodna mahovnjaka,
ki na prvi pogled izgleda kot nekakšna obrast iz alg. To je recimo zobotron, oziroma amatja verticillata. Nekoliko manjši je bugulan eritina. In s temi dvemi mahovnjaki, ki lahko zelo nagosto preraščajo plovila, seveda tista plovila, ki so dolgo časa v pristanišču, bom rekel, nevozna, oziroma pač jih ne uporabljajo, torej nekaj mesecev, mesec, dva, nekaj mesecev in tako naprej. Taka plovila so seveda zelo zanimiva za mahovnjake in v teh mahovnjakih najdemo zelo veliko število različnih vrst organizmov, predvsem tisti, ki se z njimi hranijo. In ti epibionti, kot pravimo tej združbi, seveda so prisotni v vseh pristaniščih, vseh školjkogojnicah, vseh marinah in tako naprej in so zaradi tega zelo zanimivi za iskanje teh vrst. No, zdaj pa nekaj besed o invazivnih vrstah, torej to so tiste, ki povzročajo ekološko škodo in ekonomsko škodo, to so tiste, ki jim posvečajo največjo mero pozornosti, kajti problem je, da je vsaj nekaj takih primerov, ki so kolosalni v zgodovini človeštva. Recimo, en tak primer je bila rebrača v Črnem morju, drugi tak primer je školjka trikotničarka ali pa zebrasta školjka v ameriških jezerih, kjer je prišlo do milijardnih škod, zaradi tega, ker pač povzročajo velike probleme v okolju. Prefiltrirali so celotno fitoplankton, zooplankton v velikih jezerih, nagosto preraščajo torej, vodarne in torej, hidroelektrarne. Njihove ostre lupine preprečujejo, da bi se lahko kopali na teh sladkovodnih jezerih in tako preskratka. Ti dve krizi, pa jih je bilo še veliko več, sta povzročili hudo, hudo katastrofo. In zato je pač prav, da tem vrstam posvečamo veliko energije, ker je nikoli ni daleč, bi se lahko takega zgodilo tudi v naših okoljih. Problem je samo v tem, da je težko te stvari zatrdno dokazati in problem je tudi v tem, da če neka vrsta povzroča hudo škodo, recimo v Črnem morju, to ni nujno, da povzroča tudi v Slovenskem morju ali pa drugod. In druga stvar, lahko gre tudi za zelo kratkočasno ali pa kratkotrajno škodovanje oziroma pač povzročene škode in lahko gre tudi v bistvu za povsem sezonske aspekte. Tako da je tukaj zelo narodno. Recimo en tak primer neke vrste je ta Arquatula senhousea, ko sem že prej omenil, ko se je pojavljala v Škocijanskem zatoku, so bile te, bom rekel, količine enormne. Gostoto so bile res enormne, nekaj tisoč primerkov na kvadratni meter, podobno kot v italijanskih lagunah, vendar bile so prazne niše, takrat so Škocijanski zatok leta 2009 prenavljali, naredili so novo strugo in prva školjka, ki je prišla, je bila ta tujerodna in je takrat seveda to nišo prvo zasedla. Danes vemo, da je njihova gostota zelo, zelo nizka in stanje povsem drugačno. Skratka je ta interpretacija invazivnosti potrebna veliko, veliko previdnosti. No, recimo, ravno tako, en takih hujših problemov, ki se je zgodil tudi v Mediteranu leta 84, naj bi zaradi nespretnega rokovanja z akvarije v morje v navednicah zbežala vrsta tujerodne alge Polerpa taxifolia. No, izkazalo se je, da pač je ta vrsta se potem hitro širila. Leta 1992 je bila najdena tudi že v Jadranu in se je potem širila naprej, vendar se je potem, mislim, da ne dosti po letu 2000 je kanenka skrivnostno izginila. Zdaj se je pojavila samo še v Starigrajskem zalivu na Hvaru. Se je pa pojavila druga vrsta, mešička stakovlerpa, ki se širi povsod po Mediteranu in se je pojavila tudi že v severnem Jadranu, čisto bom rekel, v našem okolju, že skoraj, torej prišla do Zambratije. In, ampak od tle naprej to je že, mislim, da 5 let, ne še več, to je že v bistvu 7 let. Po 7 letih ni uspela prebiti, da bi prišla čez zaliv, torej v bistvu v Slovensko morje, tako da te vrste v Slovenskem morju še ni. In očitno so zimske temperature preniske, da bi jo uspelo preživeti, podobno kot modra gospica, seveda ima nek razpon optimalnega življenja in seveda razpon, dokjer so temperature še znosne za njeno preživetje in seveda ta razpon je očitno v Slovenskem morju prehud, da bi ta vrsta preživela. Potem še ena vrsta, ki je zagotovo invazivna vrsta, ampak ta status je dobila zaradi tega, ker je v nekem kanadskem okolju
so našli v tej vrsti polža, Haloa japonica, oziroma Hamina japonica, so našli nekega metljaja in je povzročil, torej prišlo do neke okužbe, nekega kopalca, ko se kopal v tem okolju. In zaradi tega so to vrsto razglasili za invazivno vrsto, ker je pač nevarno človeku, torej human hazard, so rekli. On takrat naprej seveda to vrsto spremljajo posod, tudi v našem morju pogosta. Prišla je skozi Škocijanski zatok, verjetno preko Luke Koper. V Škocijanskem zatoku je bila pogosta, danes je pogosta na bonifiki posod v različnih okoljih. Je pa ta vrsta tipična, torej vrsta, ki je povezana z nitrofilnimi algami, najbolj povezana je z morsko solato, ker se pase in seveda je odvisna seveda od prisotnosti morske solate. Kaj je morske solate seveda veliko, potem najdem tudi veliko teh primerkov. Tudi vedno sem resti v takem okolju, tako da ta vrsta je zelo pogosta, vendar je pogosta v okoljih, ki so že sama po sebi zelo opustošena in malo številčna po številu drugih vrst in drugih primerkov. To pomeni, da je pač strah pred to vrsto gotovo neupravičen. Pa poleg tega je prišlo tudi do enega takega spoznanja, gotovili smo, da obstaja nek polž, Taurinus branchialis, ki seveda jajca te vrste zelo kar poje hitro, v kratkem času pože celotne mreste, tako da v bistvu obstajajo tudi načini neke biološke kontrole, ki bi lahko bili učinkoviti, če bi do tega prišlo. Skratka, zanima nas tudi način, kako eliminirati oziroma kot temu strokovno rečemo eradicirati oziroma izkoreniniti take vrste, ko pride v tako okolje. Ti poskusi v laboratoriju so pokazali, da je ta polž gotovo primeren in da lahko v kratkem času požre veliko število jajc. Nekoliko problemov smo pa, na nekatere probleme smo naleteli pri gojenju teh polžev, ki se s tem hrani, tako da je to pač tudi en tak zalogaj, ki bi ga bilo treba nekako rešiti, da bi seveda imeli zagotovljeno zdravilo ali pa rešitev za to vrsto torej polža. No, en problem, ki o tem so veliko pisali, je bila lebrača, torej lebrača Melanopsis lajdi, ki je prišla v Črnomorje leta 1980, domneve, da je bilo to leta 1984, in takrat so jo obsodili zato, da je v 16 letih zmanjšala ribolovni uspeh oziroma ribištvo Črnega morja za 80%. Torej upadlo ni samo torej rusko pa ukrajinsko ribištvo, ampak vseh teh držav od Iraka, Gruzije, Turčije in tako naprej, Bolgarije, Romunije. No in takrat seveda so o tem veliko pisali, dokler se ni leta 2000 pojavila na druga rebrača, Beroe ovata, ki se je zato začela hraniti in kar naenkrat je pač ta sistem biokontrole naredil pač red. Torej rebrača v Črnomorju ni bila več problematična. Ta druga rebrača, ko ni bilo več prve rebrače, se tudi nekako je tam še vedno prisotna, ampak je tudi se zmanjšala populacija. No, dejstvo pa je, da seveda, ko smo to preverili v našem morju, smo naredili raziskavo in ugotovili pač koliko je, pri kakšne so prehranjevalne navade 500 primerkov rebrač v našem morju in izkazalo se, da se te rebrače hranijo zelo intenzivno, predvsem z mikrozooplanktonom, torej kategorijo planktona med 20 in 200 mikrometri. In v tej kategoriji so prevladovali predvsem rakice ponožce oziroma njihove ličinke naopri, pa raki vitičnjaki in morske bolhe, medtem ko rib seveda in ribih, torej ribih jajc, ribih ličink za razliko Črnega morja v tem okolju v bistvu nismo našli oziroma so bile številke zelo, zelo majhne oziroma zanemarljive. So bile morda nekoliko večje, recimo, nekoliko večje bilo število ličink školjk, velikonhe, metilidne velikonhe, to pomeni ličinke klapavic, vendar kaj drugega pa seveda nismo uspeli dokazati. Skratka, tudi v teh primerih je potrebno nekako biti pozoren in raziskave pokazale, da seveda vsaj v tem obdobju rebrača ni nevarna za ribje populacije. Je pa res, da se moramo vprašati, kakšno vlogo pa ima na populaciji mikrozooplanktona, ki so pa pomembni za druge višje nivoje. Tako da tukaj seveda je prav, da se te stvari spremlja, čeprav ni teh drastičnih
odkriti kot v Črnem morju. No, tukaj vidimo, ne, da so pač naopli cepomorcev, pa naopli vitičnjakov na nivoju frekvence pojavljena in na nivoju abundance. Ne, torej, koliko krat so se pojavili v vzorcih in koliko se jih je pojavljalo v vzorcih, da sta ta dva dejavnika najbolj pomembna, torej te rečinke so se pojavljale v zelo velikem številu, predvsem pa seveda razne vrste rakov cepomorcev, pa školk, rečinke školk. Še nekaj je prišlo na dan, in sicer, da je ta vrsta prehranski oportunist, torej pleni tistega, kar je okoli veliko. Če bi bilo veliko ribjih ličink, ribjih jajc, bi potem seveda plenile tudi veliko tega, ampak v tem okolju seveda je stanje drugačno. Pač pa je prišlo na dan neko spoznanje, da se rebrača hrani dejansko z samim sabo. To pomeni, ko se populacije pojavijo tam nekje v začetku julija, ne, ko začnejo, takrat pač takrat začnejo populacije naraščati, je število zelo veliko. No in takrat je bilo največ primerov tega kanibalizma, to pomeni, rebrače so se hranile za svojimi sovrstniki. No in to so tudi že prej ugotovili nekateri kolegi na Švedskem, ki so dobili povsem identične podatke in dokazali kanibalizem kot preživetveno strategijo, vsaj v prvem delu razvoja, takrat, ko je pač obdobje drastičnega pomankanja hrane. In to seveda v okolju oligotrofnega severnega Jadrana in seveda predvsem Tržaškega zaliva je pač v bistvu dokaj razumljiva razlaga. Kaj pa tujerodni plaščari? Tukaj vidimo enega kozolnjaka, torej enega prozornega kozolnjaka vrste Klavelina oblonga. No, tukaj so leta 2015 hrvaški kolegi, torej hrvaški marikulturci, recimo, prišli do spoznanja, da jim je v zelo kratkem času, mislim, da so govorili v tednu ali morda 10 dnevih, povsem prekrila celotno populacijo školjk. Tukaj vidite školjke prekrite s temi plaščari. In seveda, ker ti plaščari prekrijo školjke, seveda potem onemogočajo školjkam, da bi normalno filtrirale hrano iz vodnega stolpca, to pomeni iz vode. In na ta način so školjke shirane ali pa imajo manjšo težo. In pride do seveda do hudih posledic na pridelku. V ameriških študijah so razmere še veliko bolj drastične, namreč, ko se pojavi ta vrsta, torej Klavelina oblonga, v zelo hitrem času prepreči vsem ostalim vrstam, tako da v bistvu je sama, torej je v bistvu monokultura, potem ko po 10 dnevih recimo sproži torej ta svoj populacijski boom. Zato pač moramo tudi v Slovenskem morju dati v tistem času, ko se ta vrsta pojavi, torej tistih 10-14 dnevih ali pa morda celo več, ne vem, kako je pač v tem okolju, tega še ne poznamo, takrat moramo biti zelo pozorni na to, da to vidimo, kaj dejansko lahko ta vrsta povzroči in tudi kakšne so konkretne posledice, ali si potem školjke opomore, ali je škoda že tako velika, tako da potem lahko tudi vemo, kaj svetovati školjkogojcem ali pa priti do kakšnih spoznanj, kako omejiti te posledice. Se pravim, tu imamo še premalo podatkov, vendar bi morali seveda povečati frekvenco označevanja v tistih mesecih, ko se ta vrsta pojavi na marikulturnih objektih. Je pa ta vrsta seveda prisotna posod v odprtih školjčiščih, torej na Debelem rtiču, v Strunjanu in v Sečovljah, torej na teh plavajočih gojiščih školjk. Zdaj, to, kar vam pa zdaj povedal, še nekaj slajdov, bi rad omenil, da so pa še drugi primeri, ki pa imajo dejansko konkretne posledice na bom rekel, ekonomiji in tudi na biodiverziteti v Slovenskem morju in predvsem v okoliškem morju. To je pa pojav, ki je zelo, bom rekel, skoraj da lahko bi rekli sestrski pojav bioinvaziji. Torej, imamo tujerodne vrste, imamo pa še en pojav, ki mu pravimo tropikalizacija. To so vrste, ki prihajajo v severno okolje zaradi višjih temperatur. Torej, temperatura ni več barijera, ampak omogoča torej, nekaterim vrstam, da se širijo proti severu. No, če smo na južni polovici, seveda proti jugu, ne. No in ta trend širjenja proti severu je pač tudi v našem morju pokazal, da imamo kar veliko takih vrst, torej vsaj nekje 20, morda 30. To so ugotovili tudi naši kolegi planktologi, ne samo mi. Recimo, našli so nekatere vrste cevkašev, recimo Mugea atlantica, en tipičen primer vrste, ki se širi s tropikalizacijo, tako naprej. Pa tudi naši kolegi fitoplanktologi so odkrili nekaj take vrste, recimo ena vrsta je Ceratoperidinium jeje, ena vrsta
dinoflagelata, pa še marsikaj, kar sploh dostikrat spregledamo. No, ena takih vrst, ki se v Slovenskem morju pojavlja in začela se je pojavljati v Jadranu šele konkretno po letu 90, v severnem Jadranu šele po letu 2003. Mi imamo tudi primere te vrste, to je skakavka. In skakavka našem morju povzroča pač tu pa tam določene posledice, vendar niti približno toliko nekaj na hrvaškem okolju. Recimo pred 2 leti je bilo v Tarski vali, ker vsako leto že okoli 900 let počnejo isto in sicer izlavljajo ciple, so pred 2 leti, leta 2018, v svoje mreže ujeli 1,5 tone skakavk. O ciplih ne duha, ne sluha. Je pa res, da so skakavke plenilke cipljev in se z njimi seveda hranijo. Problem je tudi v tem, ker ko se hranijo s cipli, seveda pojejo pač pol ene, pol druge in tako naprej. Mnogi cipli so dejansko so na pol pojedeni, oziroma druge ribe in je to sploh taka škoda. Podobno kot recimo, se veste, ko pride kuna v kurnik, torej pobije, torej eno požre, eno kuro, vseh 20 ostalih pa recimo v kurniku podavi. Torej v bistvu škoda, ker ubije tudi ostale, ki jih potem se ne poje. Nekaj podobnega je skakavka, dela veliko škodo in zato pač poskušajo te stvari nekako reševati. Je pa to posledica, seveda, kar so dokazale študije, to se dogaja šele v zadnjih torej 10 letih, ker je intenziteta pojavljena recimo skakavke bistveno večja, čeprav se v Mediteranu pojavlja nekaj od leta 1970 naprej, danes je pa to pojavljanje tukaj zelo, zelo izrazito. Še nekaj moram povedati, da so naši hrvaški kolegi glede skakavke lansko leto poročali, tudi objavljali nekaj prispevkov in sicer, da prihaja tudi plenilec skakavk v to morje, sicer z 20-letno zamudo in to so morski psi makoti. Mako je največji plenilec, v bistvu skakavk v Atlantiku, kjer je ta riba znana pod imenom Bluefish in gre za ribo, ki se lahko zraste tudi 80 cm, tudi lahko celo metr ali pa celo več. Tako da je pač primerna tudi za take velike morske pse, ki zrase tudi do več kot 3 metre v dolžino. Mi tega seveda pojavljena mako v našem morju nismo potrdili, smo pa potrdili veliko primerov pojavljena skakavk, vendar ne moremo primerjati škode, ki jo imamo v našem morju ali pa posledic z hrvaškimi razmerami, ker tukaj te niso takih razsežnosti. No, tukaj vidite, kaj se zgodi, ne? Torej, tu imamo skakavko, tukaj ima cipla, ne? To so ostanki ciplov ali pa orat, tudi velikih orat. No, recimo ta leta 2018, recimo, je bil to največji primer tega sem sam zmiril, je bil skoraj da 90 cm, imel pa, da se ne spomnim, bilo 5 kg ali bo še več, no, glavno pač zelo velika riba, ki povzroča težave. Torej, če sklenemo, torej to, kar sem zdaj govoril, torej v našem morju imamo te urodne vrste, veliko teh, vendar bistveno manj kot ostale države, še posebej, če govorimo o Hrvaški in še posebej, če govorimo o Italiji, kjer je tega veliko več. Največ vrste so med mehurci in raki, nekatere vrste so prišle enkrat in nikoli več ali pa nekajkrat, nekaj je bilo takih v določenih obdobjih, mnogo je tudi ustaljenih vrst, torej vrste, ki so že našle to okolje, vendar med njimi ni invazivnih vrst. Najpomembnejši faktor vnosa sta pomorski promet in marikultura. Ugotovili smo v okviru tega predavanja, da so določena okolja recipientska, da so bolj podvržena, to so školjkogojnice, to so marine, to so mandrači, pristanišča in tako naprej. In seveda tudi slovenska obrežna mokrišča, ki kljub temu, da imajo status zavarovanega okolja, seveda nudijo zaradi osiromašenih okolij ali pa mleko okolij, ki so dokaj enostavna možnost naselitve teh organizmov, ki so seveda ekološko trpežni. Mnogi se pojavljajo predvsem v plitvinah, ugotovili smo, da predvsem mediliteral, ki je eno tako skrajno okolje, pogostejše so na sedimentnem dnu, torej bolj ali manj se pojavlja sporadično ali sezonsko, manj vrst je, torej zelo malo je takih vrst, ki jih najdemo skozi vse leto. Potem invazivne vrste, ki so tiste, ki nas najbolj zanimajo, pa bi nas morali najbolj zanimati, za zdaj, torej je njihov vpliv na okolje zanemarljiv, ne vemo, kako je z vrsto plašča klavelino oblonko. Ne vemo tudi, če so kakšne druge vrste, ki imajo zelo kratek čas v mleku razvoja in potem lahko to naredijo škodo, ne da bi jo zaznali, ker gre za zelo kratko časovno obdobje, podobno kot pri klavelini. Če primerjamo sosednja okolja, je v Sloveniji tega bistveno manj.
pa ne, ne da bi bilo, ne da bi pač bil, bi bilo naše, bom rekel, poznavanje ali pa raziskovalni napor manjši, ampak že itak je naše morje v bistvu nekoliko manj obremenjeno, recimo kot italijanski Porto Marghera, ki je v bistvu najbolj vroča točka turovnih vrst na svetu, torej Beneška luka, ne. Medtem ko Koprska luka, gotovo veste, da je to območje, kjer prihaja do pretovora, ne, torej pretovora blaga in da v bistvu je Koprska luka donorsko območje za druga okolja, kar se tiče turovnih vrst. To pomeni, da vodo, ki jo zajamejo plovila, ko pluje nazaj, prazna, ne, ker se prostira pretovor, so lahko nevarna za pristanišča v drugih okoljih. Potem še, da je pač, da so izkušnje, ki jih pač imamo v tem v Mediteranu s temi vrstami, zelo dragocene in zato je treba pač te izkušnje spremljati in ugotavljati, ali so podobni procesi tudi v našem okolju lahko drastični in seveda samo tak reden monitoring lahko nekako prepreči ali pa bom rekel, snuje neko rešitev ali pa mehanizme reševanja problemov in morda tudi celo prepreči razne, razne načine. Prej sem omenil en tak način eradikacija. Recimo, če bi bil primer problemov z vrstami, ki se pojavljajo v pristaniščih na tujerodnih mahovnjakih, če bi katerakoli teh vrst problematična, bi bilo zelo enostavno to rešiti, da bi pač morali plovila v pristaniščih redno čistiti in bi to bilo zelo enostavno pač prepričevati. Skratka, toliko o tem. Seveda je podatkov še veliko več, zbrali smo veliko podatkov, imamo veliko zanimivih zadev, ki smo jih pač odkrili v okviru tega projekta. Imamo tudi, bom rekel, nek način kartiranja, ki omogoča zelo natančno sledenje. Je pa res, da seveda je to kontinuiran proces, ki ga moramo redno spremljati, že zaradi teh izkušenj, o katerih sem govoril. Če imate kakšno vprašanje, drugače pa hvala za pozornost. Borut? Ni slišati. Pardon, jaz govorim v prazno. Rad bi se zahvalil Lorencu in Jani za to predstavitev. Mislim, da so dobili res zelo slikovito pogled v to, kar se tujerov, kar se tiče tujerodnih vrst v Slovenskem morju. S tem je naša predstavitev končana. Vas pa vabim, da zadnje minute namenimo še vašim morebitnim vprašanjem. Tako da, Lorenc, lahko ti prekineš deljenje zaslona? Ja. Jaz bi kar rekel, da tisti, ki ima vprašanje, če pride na plan z besedo. Jaz pogledam še, če je karkoli v četu. Ni. Lahko tudi v bistvu prek sporočil, če ima kdo težave z nastopanjem v živo. Očitno ni nič. Očitno smo bili zelo izčrpni. Ali mogoče celo preveč, pa je kdo ni dočakal konca v obudnem stanju. Branka, ti si se pojavila na zaslonu. Hočeš besedo? Lahko tudi, v bistvu ne vprašanje, jaz bi se res zahvalila za to izčrpno predstavitev. Se mi zdi, da zelo veliko novih podatkov smo pridobili, predvsem vi. In mislim, da nam boste, če bomo imeli kakršnakoli vprašanje v prihodnje, glede upravljanja, glede česarkoli, lahko zaradi tega prav dobro svetovali. Jaz mislim, da bi bilo res dobro, da se s tem delom nadaljuje, da spremljamo to. Mogoče samo še vprašanje
o sodelovanju z drugimi mediteranskimi državami oziroma saj jadranskimi. To poteka dobro, se izmenjujete izkušnje, imajo kolegi iz Italije in Hrvaške v bistvu tudi toliko veliko podatkov in mogoče kako se pri njih izvajajo te raziskave. Hvala, Branka. Boš Lorenz Siki odgovoril? Ja, torej, mi imamo eno prednost pred našimi kolegi Italijani in Hrvati, ker smo pač edini kot inštitucija, ki se s tem ukvarja, torej bom rekel, v Jadranu. Pri njih je več, oni imajo več inštitutov in pač nam je lažje, ker imamo en celovit pregled. Z njimi zelo dobro sodelujemo, predvsem z inštitutom za raziskovanje morja v Splitu. Imamo tudi dobre odnose z Kotorjem, torej z črnogorskimi kolegi, na italijanski strani pa predvsem s tržaškimi kolegi. Moram reči, da so glavni problemi v tem, da se spreminjajo pač ta razmišljanje o tem, kaj je tujerodno, kaj je invazivno, kaj je kriptogeno. To so pač ti problemi. In jaz mislim, da ko bodo oni očistili te svoje sezname, da bodo te primerjave med nami njimi veliko bolj objektivne. Namreč oni imajo veliko takih vrst, recimo ena taka vrsta, ki oni upoštevajo, recimo napihovalka, za katero je dokazano, da se širi v naše okolje zaradi pač tropikalizacije. Po drugi strani pa celo obstajajo podatki, da je bila pač ta vrsta prisotna in je še vedno prisotna med Tunizijo in med Sicilijo. In obstaja celo italijanski izraz za to vrsto. Po drugi strani obstaja celo, jaz sem prej pokazal eno tako napihovalko, ko so jo narisali v 16. stoletju, torej v bistvu več kot 200 let pred nastankom Sueškega prekopa. Tako da dosti takih vrst, ker jih mnogi smatrajo za tujerodne, pa dejansko niso. In en tak sistem bi bil potreben na nivoju celotnega mediteranskega okolja, da bi te stvari dorekli. Recimo, že jaz sem v dveh komisijah, v eni izraelski in v neki grški, in te dve sta med seboj, kaj ti šefi teh komisij so med seboj skregani, tako da je že to en tak problem. Ampak to je pač tipična mediteranska zadeva, tako da nič kaj novega. Tako da jaz mislim, da te razlike med nami in drugimi okolji niso tako velike, ampak je problem v teh definicijah tujerodnih vrst, predvsem pa kriptogenih vrst. Če jaz lahko tukaj dodam, kar se tiče mreženja in sodelovanja, no, Lorenz je že rekel, da je član nekaterih strokovnih komisij, ne, na nivoju Sredozemlja. Delujemo tudi v delovnih skupinah v okviru Barcelonske konvencije, ki se tiče tujerodnih vrst, prav tako pa, kot je Janja omenila v svoji predstavitvi, sodelujemo na nivoju Evrope v okviru morske strategije pri sestankih in delavnicah na temo tujerodnih vrst. No. Tako da tam prihaja tudi do zelo potrebne izmenjave informacij z drugimi raziskovalci in inštitucijami, predvsem glede, kot je želel rad rekel, kategorizacije teh vrst in pač raziskovanja njihovega potencialnega vpliva na to morsko okolje. In zagotovo, kot si omenila, Branka, dejansko to znanje je potrebno predvsem z tega vidika, da je to znanje oziroma ta spoznanja, da so vam suport pri oblikovanju politik in upravljanja morskega okolja, ne, v dobrobit vseh nas, ne, in okolja samega. A lahko je še, ko sem tukaj že. Zdaj, med nami je tudi Aleš Bolje, strokovnjak za ribištvo. Pa se ga hotel vprašati, ker jaz sem lepo rekel, da v našem okolju zaradi tropikalizacije in posledično širjenja nekaterih vrst kot je skakavka ne poznam dovolj podatkov. Vem, da na Hrvaškem so velike škode, pa me zanima, morda me lahko on kaj pove glede tega, pač kaj je znanega v Sloveniji glede skakavke, če se kaj ve, kaj javljajo ribiči glede škode. Kaj se slišimo zdaj? Ja. Se, ja. A, ok, sem že prej hotel, ampak sem govoril sam sebi, po nekaj nastavitve, ok. Ja, imam tri, najprej pohvala pripravljalcem te študije, ki je zanimiva in zelo obširna. Imam dve mogoče informacije, ena je vezana ravno na to, kar sem zdaj vprašal, Lovrenc, druga pa vprašanje glede abundance posameznih vrst, vezano na zemljevi 2x2 km. Najprej glede skakavke imamo praktično podatke o naših ribičih v zadnjem desetletju.
od nič primerkov oziroma nekaj primerkov ali pa kilogramov do tone 300 leta 2017 in zopet pač upad do mogoče 100 kilogramov letno. Govorimo o celotnem gospodarskem ribolovu vseh ribolovnih ulogi vseh gospodarskih ribičev v Sloveniji. Ne? Tako da imamo im občutek približno kakšnih gabaritih se gibljamo. Če se prav spomnim, mislim, da si Lore ste omenil tono 300 v Tarski valji ali podobno količino. Tono pa pol. Tono pa pol, no, tako da smo tam. Tam sem, da ta ulog, ki ga jaz omenjam, je celoleten lov vseh ribičev na celotnem območju Tržaškega zliva in pa Tržaškega zliva. To je ena zgodba. Druga zgodba je vezano na vrste, ki so domorodne, ki so naše vrste, in se pojavljajo v bistveno manjši abundanci kot naprimer pred 10, 20, 30 ali 40 leti. Jaz se spomnim lastnega magisterija, lastnega ozorčenja, torej 87-88, z enako tehnologijo, s katero lovijo sedanji ribi, če spravi je v neki miri primerljiva. Govorim o moliču, ki ga skoraj ni več v ulovih, se pravi je še prisoten v ulovih gospodarskih ribičev, vendar v bistveno manjši abundanci kot v minulih desetletjih. Gre za ribo, ki lahko rečemo, da je borealna vrsta, podobno kot druga vrsta, za katero velja podobna zgodba kot za moliča, to je iverka, ne, ki je tudi borealna vrsta in je tudi v bistveno manjši abundanci, kot je bila pred nekaj desetletji. Spravi, gre za nekakšne spremembe v tem delu Jadrana, tudi v obratni smeri, se pravi zaradi verjetno tudi povišenih zimskih temperatur, manjši areal, ki bi omogočal abundanco, ki smo jo bili vajeni, recimo leta 70, 80, 90, mogoče še leta 90, zdaj pa praktično so ti dve vrsti, ki sta domorodni, ki sta gospodarsko pomembni, praktično skoraj zanemarljivi z vidika gospodarskega ribolova. Potem bi imel pa še vprašanje za te Lorenz, ali pa za pripravljalce, no, glede abundance teh kvadrantov 2x2 km in glede na pogostnost pojavljanja posameznih vrst, seveda v obrežnem pasu. Torej vprašanje je, ali je to mogoče, ne, tudi posledica seveda težjega in manjšega vzorčenja na ostalih kvadrantih, ker je logično, da je lažje vzorčevati v tem delu, kjer je tudi abundanca večja, ali ne, ali je pač to je bilo vzorčenje adekvatno in ponderirano enako na vsem arealu Tržaškega zaliva, je to vprašanje. Ja, ne, absolutno imaš prav. Problem je v tem, ne, da je teh območij, ki so izven obale, bistveno več. Druga stvar, ki pa je, seveda imamo določeno obdobje, ki so dobro pokrita, določeno območje, ki so dobro pokrita, recimo predvsem tam, kjer dredžamo redno in tako naprej. Ampak problem je, da je naša enota, ki jo uporabljamo, torej ni toliko abundanca, ker ponavadi, ko se pojavljajo te rodne vrste, so lahko zelo abundantne. Recimo, lahko govorimo o, tudi o kakšen krat o tisočih primerkih, recimo, kaj sem, če jemljamo gambuzijo, recimo. Ne? Problem je v tem, da je naša enota, o kateri razpravljamo, je torej zapis o pojavljanju. En zapis o pojavljanju pomeni, da se je vrsta pojavljala, pa ni toliko važno, ali je bila v enem primerku ali desetih ali pa stotih, mi dejansko v prvi fazi popisujemo je ali ni. Ne? In to je tisto. Ne? Potem, ko gotovimo, v katerem okolju je, seveda potem posvečamo več pozornosti, da vidimo, če je kakšen efekt na bioto, oziroma pač kaj se dogaja s to vrsto, je to sezonska, efemeralna, trajna in tako naprej. Je pa seveda zelo dobro, to je vprašanje, torej, po mojem mnenju je zelo pomembno, zaradi tega, ker način, kako bi to naredili, bi bil lahko samo preko pomoči ribičev, da bi dobili čim več podatkov od njih, ampak tistih ribičev, ki dejansko uporabljajo, torej, ki lovijo razne nevretenčarje v svoje mreže. Ne? Tako bi lahko povečali. Ampak dejstvo pa je, da je teh zonalnih kvadratov bistveno več kot obrežnih. Se pa njih manj vzročujemo, ne, posledično. Ja, zelo. Ja. So bolj razpršene, ne. Ja, še to mogoče, Lorenci, vprašal za škodo, se upravičujem, ti nisem odgovoril na vprašanje verjetno. Večje škode v bistvu ni. Morda tisto leto 2017, ko je bilo, se pravi, govorimo o toni 300-letnega ulova, takrat je bilo tudi neke škode v mrežah, se pravi, v stoječih mrežah ribičev. Ne? Da so bile nekatere ribe, kot si ti omenil v tvojem prispevku,
delno v celoti recimo požrte. Ja. Ampak ne govorimo o veliki škodi. Ja. Morda samo še en komentar. Ja, mi govorimo zdaj o rodnih vrstah, govorimo o procesu bioinvazije, ampak omenil sem, da so tudi problemi za tropikalizacijo. Ne? In ti problemi niso vedno negativni kot pri skakavki. Recimo v zadnjih 10 letih se recimo ena vrsta redno pojavlja, oziroma več takih vrst, in te vrste so recimo zanimive za ribiče. Ena takih je delfinka. Delfinka je v zadnjih 10 letih bolj prisotna, torej ni zelo pogosta, ampak bolj prisotna, kot je bila kdekoli prej. Pojavljajo se tudi ribe, kot so recimo črnuhi, recimo na naši boji, ki je tak zanimiv objekt za take ribe, smo ga fotografirali, se pač pojavlja. Ne. Tudi ne vem, če veste, vsako leto, zdaj se skoraj vsako leto pravilno pojavlja 2 do 3 primerki morskih mesecev, ki so bili včasih zelo sporadični. So bila leta, kjer jih niso opazili, bila so celo desetletje, ker je bilo zelo malo takih opazovanj. Zdaj se pa skoraj vsako leto. Zdaj dobimo podatke pomorske policije od raznih ribičev, od raznih ljudi, ki imajo jahte, raznih moreplovcev, raznih nadušencev, raznih potapljačev, da tega če dalje več. In to so tiste stvari, ki so zelo pomembne tudi za ta naš del, ki smo ga omenili pod imenom ljubiteljska znanost ali pa če hočete lokalno ekološko znanje. Ne. Torej, to je zelo pomembno in glede tega apeliram na vse pač slušatelje tega predavanja, da pač kdorkoli pozna kakšne take primere, da deli z nami, ker je to zelo pomembno. Skupaj lahko veliko lažje prijemo do spoznan o tem, kar se v našem morju dogaja. Si mi točno snedil idejo in se ti zapeljujem za to. Ne? Poleg rib, ki si omenil, so še druge. Kantar, poleg črnuha, skakavke, dolfin fiša, imamo divji bon, imamo kantar, imamo zobaca. Imamo vrste, ki sicer so bile prisotne tudi v zgodovini, desetletja nazaj, vendar ne tako abundanci, kot so prisotne sedaj. Sedaj se relativno, veliko bolj pogosto pojavljajo v ulovih naših ribičev. In je seveda to tudi, kot si omenil, nek pozitiven vpliv, če lahko temu tako rečem. Druga zadeva, tigrasta kozica, govorimo o preko 100 ali 200 tisoč evrov letnega prihodka ribičev za leto 2020. Verjetno tudi zaradi ugodnejših, neugodnejših poletnih temperatur in pač sedimenta, ki je očitno ugaja. Je tudi en tak pojav, ki ga praktično 20-30 let nazaj vrste, ki ni bil tak abundant, če sploh v tem delu Jadrana. Tako da ni vse samo negativno. Ne? Aleš, lahko še jaz eno vprašanje? Izvoli. V medijih sem zasledil. Vemo, da recimo občasno prihaja do problemov pri ribičih zaradi namnožitev želatinoznega planktona, kakšnih recimo predvsem je tle veliki klobučnjaka. Ne? Ampak zasledil sem, da ne bi bile problemi tudi zaradi namnožitve rebrače. To se meni sicer zdi nekoliko manj verjetno, ampak me zanima tvoje mnenje. Zdaj, če sem si prav zapomnil, glede prehranjevanja verige rebrat samih, neposredno ne vplivajo. Mislil sem, v bistvu, glede... Ne, sem te razumel. Ali pa zamašitve mreža, ne? Oziroma... Ne, to ne. Vendar si mislijo ali pa sklepajo, da lahko rebrače prehranjevanje verige vplivajo, bodi si na ličinke, bodi si na niže stopnje v prehranjevanju verige rib, oziroma ribih ličink ali pa juvenilnih stadijev. Ne? Zdaj, če sem si prav zapomnil, pa me popravite, načeloma to ni bilo ugotovljeno v vaših analizah rebrat samih. Ne? Ne, je bilo ugotovljeno. Mi smo ugotovili, da se ne hranijo z ribami ali pa ribimi jajci ali pa z ribimi ličinkami, ampak se pa hranijo z mikrozooplanktonom, ampak ne moramo povezati to povezavo med mikrozooplanktonom in ribami, ampak ker je rebrač veliko, je veliko mikrozooplanktona pojedenega in verjetno bi lahko bil vpliv tudi na mlade ribe, ki se hranijo s njim. Ne? Tega ne moramo, bom rekel, dokazati ali pa zanikati. Ne? Torej, prav si povedal, je problem v tem, da lahko hrana,
ki je manj, lahko vpliva posredno, ampak to je malo težje dokazati, ne, kot recimo samo prehrano. Če si prav zapomnil, Lorenz, kope podov ni bilo zasledenih v tej prehranjevalni verigi rebrač, ali? So bili, samo ker so kope podi bistveno manj prisotni kot njihove ličinke, navpli, se hranijo predvsem z temi ličinkami. Mikrozooplankton je zelo pomembna komponenta. Mikrozooplankton je več kot zooplanktona in je ključen element za zooplankton. Zdaj, če je ključen element za zooplankton, se lahko potem kaže tudi v ribjih populacijah, ampak dokazati to neposredno je pa malo težje. Ne? Ja, samo to je bilo po mojem mnenju zanimivo. Zdaj, zakaj? Zato, ker če pogledamo z gospodarskega vidika, gospodarskega ribolova v Jadranu celotne, ne, govorimo o sardeli in sardonu, so se pravi vsi ukrepi Evropske unije oziroma GFCM, ki je pristojno telo za recimo različne ukrepe z vidika ribiške politike v Jadranu, o upirjeni ali pa preveč omejeni samo na ribolov kot tak, ne, se pravi na, dajmo reči, na ribolovno smrtnost posamezne vrste v znotraj te populacije, manj pa, ampak se zadeve spreminjajo, na ostale faktore, ki lahko tudi enako ali bolj vplivajo na stanje populacije posamezne vrste. Govorim seveda o temperaturnih spremembah, govorim o tem primeru, katerega se ti zdaj omenil, se pravi recimo o prehranjevalni verigi. Mi, če ne vemo, kaj lahko namnožitev rebrač ali klobučnjakov v prehranjevalni verigi povzroče eventuelno na stanje populacije v določenem stadiju, govorimo o sardeli ali pa sardonu, lahko v katerikoli vrsti, ki so se omenili te dve, imamo premalo podatkov za ukrepanje ali pa napačno ukrepanje. Mi lahko omejujemo ribolov, vendar je vzrok popolnoma drugje, ki ga še ne poznamo, tako da tu bi bilo po mojem pomembno pri vrste, za katere lahko sklepamo, da lahko bi povzročile vpliv na populacije določene gospodarske pomembne ribe, da se te raziskave ne nadaljujejo, ampak še specifično usmerijo v potencialen vpliv na to populacijo. No. Se točno to, kar si rekel, ne, v Črnem morju, takrat med leti 84 in 2000, to me lahko Alenka potrdi, ker vem, da je z nami, so glavne tiste vrste, ki so trpele, to so tri vrste kilke. To so pač v bistvu črnomorske adekvati, papaline, inčuna in sardele. To je majhna pelagična riba. In pri njih je bil ta drastičen upad, ki se je pokazal v 80% upadu ribolova. Zdaj, točno to, kar ti praviš, inčun in sardela in verjetno še papaline so tiste vrste, ki bi jih morali nekako raziskati, da vidimo, kako, bom rekel, vpliv rebrač na mikrozooplankton vpliva na mlade primerke teh vrst, torej teh treh pelagičnih vrst in kako se to pozna v njihovih populacijah. In to je prava pot. Ampak v našo obrambo lahko rečem, torej mi smo to naredili pred 2 leti, s temi se ukvarjamo, poskušamo raziskovati, poskušamo te stvari nekako razumeti, tako da gotovo je to en od prioritet, ampak terornih vrst je še veliko in moramo delati celovito, ne? Ampak je to dobra ideja. No, če lahko, ker me je Lorenz ravno izval, me slišite? Ja. Ja, jaz vsekakor podpiram mišljenje, ki ga je Aleš izrazil in mislim, da tukaj gre za kar pomembne učinke, kot so že pokazali v Črnem morju, ampak tudi pri nas. Zdaj je v tisku članek, ne vem, če poznate hrvaških kolegov, ki so pokazali vpliv nemiopsisa na inčuna, kjer so rezultati precej prepričljivi. Seveda tukaj, kot je Lorenz spet rekel, ne gre nujno za neposredne plenilske vplive, ampak za posredne preko prehranjevalne verige. In ker že govorim, če lahko omenim še eno stvar, mislim, da bi morali med invazivne vrste ušteti tudi uhatega klobučnjaka, ker se je pokazalo, da je to tujerodna, toploljubna vrsta. In tu imamo pa kar precej dokazov, da se res množi, ker se je včasih, če gledamo stare avtorje na začetku 20. stoletja, so Aurelijo videli samo v omejenem zimskem, zgodnje pomladanskem obdobju. Zdaj imamo mi blume tudi poleti in jeseni. In en posreden dokaz je tudi to, da polipe
te aurelije najdemo predvsem v pristaniščih, marinah, kjer so pač indikacija, da se je nekako unesla, recimo preko pomorskega prometa. Hvala. Ja, naši kolegi iz Italije, torej moji kolegi iz Italije, ko sem se z njimi pogovarjal, pravijo, da je ta hatih klobušnjak dostikrat nekako spregledana vrsta, pa ima dejansko vpliv. Ne? In problem je v tem, da bi morali delati te študije torej nekje junija, ne? Maja, junija, julija, ne? Ko se ta pojavlja. Ker brača začne šele potem avgusta delati ta svoj problem. Medtem, ko se lahko takrat že marske zgodi, ko je pač hatih klobušnjak tisti, ki je lahko asimiliral velike količine pač zooplanktonskih populacij. In dejansko v maju mesecu so velike količine mikrozooplanktona in zooplanktona. Je še kakšno vprašanje, kakšen komentar? Če ne, mislim tudi glede na dolgotrajnost te javne predstavitve, bi počasi zaključili. V redu. Pa še enkrat najlepša hvala vsem udeležencem in še posebej mojima kolegoma Jani in Lorencu za res izčrpno predstavitev. Upam, da se vidimo, ne, v naslednji priliki tudi v živo. Ne? Tako da lep pozdrav vsem skupaj. Ja. Hvala vam. Adio. Ja. Pozdrav. Ja.